avtonomija. Ta je res pisan na kožo vsem otrokom, tistim najmlajšim, najmlajša udeleženka je bila stara 5 let, pa do tistih, ki so že mečka najstnice, okrog 14 let. Meni je vedno super, kadarkoli me festival Ljubljana povabi v kakšnemkoli sodelovanju. Ponovno mislim, da smo naredili veliko, veliko delo. Letos z ponovno novimi mentorji. Še enkrat gremo, vlakec gre, potuje. Okay, še. Na festivalu Ljubljana sodelujem prvič letos, ampak moram reči, da je nekaj novega, da je zelo dobro, ampak je res zelo na hitro, v treh dneh vse sestavi, otroci so od najmanjših pa do največjih. Letošnja tema je bila oziroma predstava Mama Mia, tako da smo povabili vse otroke, ki jih to vrstna tema zanima, ki radi plešejo in pojemo.